Veliko čast in zadovoljstvo mi je, da vas lahko kot predsednik republike kratko nagovorim na predvečer praznika Slovenske vojske. Želim izkoristiti to priložnost, da se vam v imenu države in vseh naših ljudi zahvalim za vestno in predano služenje domovini. 8. aprila sem sprejel delegacijo ministrstva in vojske na pogovor, kjer smo skupaj analizirali letno poročilo o usposobljenosti Slovenske vojske v letu 2012. Ugotovili smo, da se kriza ni ognila vojski, da seveda njena pripravljenost v tem smislu deloma trpi, vendar ne v taki in tolikšni meri, da bi bila ogrožena nacionalna varnost, da bi bila ogrožena varnost častnikov in častnic, vojakin in vojakov, ki služijo v mirovnih misijah in da Slovenska vojska ne bi mogla priskočiti na pomoč našim ljudem, ko se zaradi naravnih ali drugih velikih nesreč znajdejo v stiski. Še enkrat, v imenu države in vseh njenih ljudi, iskren izraz hvaležnosti za delo, ki ga kljub tem težjim, zahtevnejšim okoliščinam vestno in predano opravljate. Rad bi povedal, da je prava redkost, da institucija, državna institucija v teh pogojih splošnega nezaupanja, institucija kot je vojska, uživa tako mero zaupanja naših ljudi kot jo Slovenska vojska. Tukaj gre zahvala vsem ministru, njegovim sodelavcem na vladi, tistim v obramnem ministrstvu in seveda zlasti pripadnikom in pripadnicam Slovenske vojske, da očitno za svojim delom ulivajo našim ljudem potrebno zaupanje. In kot rečeno, zlasti v teh nehvaležnih časih je to na nek način največje priznanje, ki ga lahko sprejmete. Pravzaprav najbolj pomembno odlikovanje, ki ga lahko dobite. In v jutrišnjem govoru bom to tudi posebej izpostavil, ker je prav, da ljudje slišijo, da delate v težjih pogojih, da delate kljub temu enako in še bolj predano in vestno, da zaradi tega nihče od nas ni zaskrbljen s pričo naše varnosti in da vam ljudje zaupajo, da se vsi lahko na vas zanesemo. Pred 22 leti in več je bila naša prihodnost v veliki meri odvisna neposredno od vašega poguma, pripravljenosti, moralne in sleherne privrženosti domovini. Danes to ni treba. Kljub temu imate ugled doma in zaradi svojega predanega in profesionalnega dela tudi v tujini. Rad bi vam tudi ob tej priložnosti z ponosom dejal, da kadarkoli imam priložnost govoriti z visokimi državniki, vse povsod po svetu, vedno in povsod tam in tisti, ki so imeli kakršnegakoli opravka za Slovensko vojsko, povedo, da so imeli opravka z zelo, zelo profesionalno in organizirano vojaško enoto, silo, karkoli že. Skratka, gre za en kompliment, ki ga ne bi smeli preslišati in prav je, zato pravim, bom jutri izkoristil to priložnost, da to vedo tudi naši ljudje. Imamo institucijo, ki je zdaj mlada ali stara dobri 20 let in čeprav na nehvaležne pogoje izpolnjuje svoje naloge, je v pripravljenosti, na njo se lahko zanesemo. To je v teh časih pomembno. In kot rečeno, danes naše suverenosti v najbolj elementarnem smislu te besede ni potrebno braniti za silo. Danes, in to bom prav tako ponovil jutri v govoru, danes se moramo prav vsi, ne glede na politične in druge razlike, kolikor je mogoče potruditi za to, da zbližamo stališča in tudi voljo in pripravljenost, da se skupaj potegnemo iz te krize, ki nas kot nek nevidni
kot neka nevidna sila že 5 let pravzaprav na nek način drži v nekem nehvaležnem položaju. Vendar naj ponovim in s tem končam ta kratek nagovor, kolikor zaupate pač mojim presojam, Slovenija se bo skozi Šivankino uho sicer, ampak se bo izvlekla iz teh težav, napisali bomo novo zgodbo o uspehu, takrat bo tudi lažje tistim, ki bodo državi služili v materialno boljših in zanjo enostavnejših pogojih, ampak do tem se bomo pač skupaj morali prebiti in zato vašo predanost in pripravljenost, v katero ne dvomim, se vam želim ob koncu še enkrat zahvaliti. Prosim, prenesite moje čestitke in čestitke vseh naših ljudi, tudi tistim, s katerimi v svojem delovnem okolju delate. Hvala lepa za vašo pozornost, gospod minister, beseda je vaša. V izjemno čast, seveda in veselje mi je se zahvaliti za tale sprejem, za sprejem, ki ste ga namenili slovenski vojski dan pred praznovanjem in seveda bomo zelo veselo in pozorno poslušali vaše besede na jutrišnji proslavi v Mariboru. Res je, kot ste povedali, zaradi finančnih problemov, ki jih država, Evropa in ta svet ima, je vojska na vkljub temu se reformirala oziroma se reformira v sodobno, zelo dobro usposobljeno vojsko, ki lahko brez kakršnih problemov sodeluje v vseh obveznostih, ki jih ima tako doma, predvsem pa je zelo cenjena njena udeležba v mirovnih misijah oziroma misijah v tujini. Slovenska vojska je bila, slovenska vojska vedno bo, upam, da bo, in seveda je dober in zelo spodbuden podatek, da je slovenska vojska glede na ljudi in njihovo oceno še vedno v vrhu. V vrhu je seveda tudi zato, da ker poleg obveznosti, ki jih opravljamo doma in v tujini, seveda opravljajo tudi zelo pomembne dolžnosti v civilnem življenju državljank in državljanov Republike Slovenije in zato sem jim jaz tudi kot minister zelo hvaležen. Jutri bomo govorili kaj več, tu bi končal in bi se seveda predsednik tebi kot tistemu, ki dejansko in zelo srcem podpiraš vse naše predloge, še enkrat želel zahvaliti za ta sprejem in se vidimo seveda jutri v Mariboru. Hvala.